Spoštovane občanke, spoštovani občani mestne občine Maribor. V državi je razglašena epidemija, aktiviran je državni načrt za zaščito in reševanje, posledično tudi regijski načrt in seveda smo tudi v mestni občini Maribor z sklepi aktivirali sile za zaščito in reševanje in pomoč. Te sile so v pripravljenosti, nekatere že aktivno delajo na področju COVID-19, nekatere se bodo naknadno po potrebi vključevale. Reševalnih enot, ki so v pripravljenosti, je veliko. Veliko je reševalcev, prostovoljcev, poklicnih in vseh tistih, ki želijo pomagati. Seveda pa lahko najbolj pomaga vsak posameznik. Zelo pomembno je, da v teh časih za preprečevanje obolenja s koronavirusom vsak posameznik poskrbi največ, kar lahko. Torej nosimo zaščitno masko, razkužujmo, poskrbimo za higieno, imejmo distanco drug do drugega, omejimo stike na tiste res najnujnejše, ne pripravljamo nekih prireditev, ki niso potrebne, pustimo vse te zadeve za čas, ko bo nam vsem skupaj lepše. V imenu poveljstva civilne zaščite in vseh reševalcev na območju mestne občine Maribor vas nagovarjam in apeliram, da smo solidarni, da spoštujemo ukrepe in da seveda vsi skupaj naredimo delček k boljšim časom, k temu, da premagamo koronavirus. Vse dobro vsem občankam in občanom mestne občine Maribor v imenu civilne zaščite.